Danes snemamo v galeriji Machine House v Hrastniku. Moj sogovornik je Gregor Jerman, kustos iz Zasavskega muzeja v Trbovljah, ki bo povedal nekaj več o projektu razstav z skupnim naslovom Uporništvo. Ja, nahajamo se v galeriji Machine House v Hrastniku, kjer na pobudo občine Hrastnik predstavljamo uporništvo v Zasavju. To je večletni projekt, s katerim smo začeli v letu 2021, kjer smo predstavili uporništvo v Zasavju na splošno, predvsem v povezavi z delavskim gibanjem. V letu 2022 pa smo postavili drugi del te razstave, kjer smo uporništvo predstavili preko spomenikov in ta del razstave se imenuje Tihi pomniki preteklosti. Spomeniki, ki so predstavljeni, predstavljajo tiste spomenike, ki predstavljajo uporništvo naših prednikov, obenem pa poleg svoje sporočilnosti imajo v sebi tudi umetniško vrednost, saj so njihovi avtorji priznani zasavski umetniki, kot sta na primer akademski kipar Stojan Batič in akademski slikar Franc Kopitar. Na razstavi Tihi pomniki preteklosti predstavljamo, kot je že bilo povedano, spomenike, ki predstavljajo uporništvo naših prednikov. Poleg tega pa je nek manjši del te razstave posvečen tudi rudarjem, delavcem, saj brez njih v Zasavju ne bi bilo uporništva, kajti ko so se v Zasavju začeli preseljevati ljudje, ki so potem delali v rudniku in v težki industriji, in s tem se je začel v Zasavju proletariat in ta proletariat je bil tudi tisti je bila vodilna sila pri uporništvu v naših krajih. Spomeniki, predstavljeni na tej razstavi, so predstavljeni v sliki in besedi, poleg tega pa so predstavljeni tudi preko 3D vizualizacije, ki jo je za nas naredilo podjetje 3dpro.si. Tako lahko tudi obiskovalci sami preko svojih pametnih telefonov si te spomenike ogledajo preko 3D vizualizacije. Torej, načelno ne rabijo iti tja, ker spomenik stoji? Ja, načelno ne rabijo iti tja, dejansko imajo tukaj na enem mestu predstavljenih 8 spomenikov in jih lahko vidijo, kot bi bili pred njimi. Spomenik ob 50. obletnici boja delavcev za Orjuno je bil postavljen 1. junija 1974. Avtor spomenika, akademski kipar Stojan Batič, in na spomeniku je predstavljen ta spopad, ki se je odvil 1. junija 1924, ko je Orjuna prišla v Trbovlje z namenom, da na rudarski dom izobesi svoj prapor. Delavci so za te njihove namene izvedeli in so jih pričakali, prišlo je do oboroženega spopada, na obeh straneh smrtne žrtve, ampak nekako moralni zmagovalci delavci, ker Orjuna svojega praporja ni razvila. Je pa v spomin na ta dogodek Trbovlje ta dan izbral za svoj občinski praznik. Tako 1. junija v Trbovljah praznujemo občinski praznik. Še vedno? Še vedno. Kakšna simbolika na tem Batičevem spomeniku? Na spomeniku na eni strani so predstavljeni orjunaši, ki imajo prapor, trobento, so prišli v Trbovlje v sprevodu, na drugi strani pa delavci, rudarji z rudarsko svetilko, ki ponazarja knape, zraven tudi nedolžni opazovalci, na primer mama z otrokom. Posebna simbolika tega spomenika je tudi to, da so noge figur predstavljajo jamske rove, kar je posebnost akademskega kiparja Stojana Batiča. Spomenik revolucije v Trbovljah je bil, njegova otvoritev je bila 29. novembra 1952, avtor spomenika akademski kipar Stojan Batič, in spomenik je posvečen žrtvam druge svetovne vojne v Trbovljah. Na spomeniku so predstavljene 3 figure, ki predstavljajo ena partizana v obdobju druge svetovne vojne, osrednja figura predstavlja delavca oziroma predstavnika proletarsko-akcijskih čet, tretja figura pa predstavlja mamo z otrokom, ki ponazarja socialno gibanje med obema svetovnima vojnama. Te figure stojijo na loku, na koncu loka, in s tem ponazarjajo, da zrejo v prihodnost, v lepšo prihodnost, v lepši jutri. Še en dodatni del spomenika oziroma celotnega kompleksa pa je bronasta žara s predstavljeno rudarsko tematiko, in na tej žari sta tudi 2 letnici, 1804 do 1945,
1804 predstavlja začetek uradnega rudarjenja v Trbovljah, 1945 pa konec druge svetovne vojne. Ampak je še neka nerodnost s tem spomenikom, malo je zakrit, ne vidi se ga z glavne ceste pravzaprav. Ja, spomenik nekdaj centralni del tega trga revolucije v Trbovljah je že kar nekaj 10 let skrit za paviljoni, ki so se gradili nekje konec 60. in 70. letih prejšnjega stoletja. Obstajajo pa načrti, da bi se ta prostor spet odprl in bi spomenik spet, lahko rečemo, zagospodaril nad širšim področjem. Spomenik borcem, talcem in internirancem v Kotredežu. Avtor tega spomenika je akademski slikar Franc Kopitar in naredil ga je skupaj z amaterji, s predstavniki lokalnega likovnega društva Relik, ki so mu pomagali pri mozaiku. Spomenik stoji v Kotredežu zraven gasilskega doma in na spomenik predstavlja talce, internirance, borce, dejansko vse figure, vse akterje, ki so povezani z odporom proti okupatorju. Na vrhu osnovnega, tega centralnega dela spomenika, tega mozaika, je tudi pest in zvezda, ki ponazarjata odpor in boj proti okupatorju. Na njem je tudi spominska plošča, kjer so napisane žrtve boja proti okupatorju, ter tudi spominski napis, in ta napis je v zadnjem času spet prišel malo bolj na plan, ker je občina Zagorje pred dobrim mesecem dejansko celoten spomenik obnovila. Spomenik revolucije v Zagorju stoji na mestni ploščadi, nekako v tem centralnem delu dogajanja v Zagorju, in skupaj z Weinbergerjevo hišo in z 8 spomeniki, kipi posvečenimi narodnim herojem, tvori nek ta celoten park revolucije. Avtor spomenika zopet Stojan Batič in ta spomenik je bil odkrit 3. julija 1965. Na spomeniku so predstavljene tri obdobja v zgodovini Zagorja ob Savi. Prvo obdobje predstavlja medvojno revolucionarno delavsko gibanje, drugi del spomenika predstavlja narodnoosvobodilno gibanje, narodnoosvobodilno vojno, tretji del spomenika pa predstavlja povojno socialistično obnovo skupne države in tudi Zagorja samega. Na spomeniku dejansko kakšnih napisov ni, je pa res zelo zbledel napis na zastavi Proletarci vseh dežel, združite se. Spomenik borcem in žrtvam fašističnega nasilja v Hrastniku sedanji spomenik je bil odkrit 3. julija 1964 in je nadomestil prejšnji spomenik, ki je na istem mestu stal že od leta 1952. Ker pa se je ta spomenik, ker je bil spomenik večkrat potreben obnove, so se odločili, da naredijo nov nek ta centralen spomenik na Trgu revolucije in tako so zopet k izvedbi pozvali Stojana Batiča, ki je pripravil relief, tridelni relief, ki predstavlja borce, talce in taboriščnike. Zraven reliefa pa je tudi sarkofag, kjer so poimensko napisane žrtve druge svetovne vojne, na njem pa je tudi zbledelo posvetilo. Pa je ta sarkofag prazen, oziroma je to grob? Pod tem sarkofagom so posmrtni ostanki 4 žrtev druge svetovne vojne, 4 partizanov. Spomenik žrtvam v Orehovici je posvečen 16 domačinom Orehovice, katere je okupator vrgel v požgane domačije v mesecu maju 1944, en dan po napadu partizanov na nemško kolono. In spomenik so postavili krajani Orehovice v povezavi z Zvezo borcev NOB. In spomenik je sestavljen iz požganih ostankov Klančišarjeve domačije, sredi njih pa je tudi postavljen lesen steber, na katerem je posvetilo, ter so tudi zapisane vse žrtve tega okupatorjevega zločina. V spomin na
ta zločin okupatorja, na ta dan svoj krajevni praznik praznuje tudi krajevna skupnost Izlake.